Čeprav so takšne prepovedi neprijetne za ljudi, še posebej v dneh, ko lepo vreme kar kliče k druženju na prostem, pa je njihovo spoštovanje izjemnega pomena za dobro vseh. Predvsem zaradi najranljivejših skupin, za katere bi bila okužba s koronavirusom lahko usodna. Zato so policisti minuli konec tedna preverjali, ali ljudje spoštujejo prepovedi gibanja in zbiranja. Po strojem nadzoru za zdravstvenim inšpektoratom tekom vikenda pa je na območju policijske postaje Novo mesto sodelovalo 6 policistov. Na celotnem območju so nadzor izvajale vse razpoložljive policijske patrulje, seveda pa smo v tem času opravili tudi vse druge nujne naloge. Policisti so nadzirali državne in lokalne ceste, predvsem dostope do priljubljenih točk, kjer je pričakovati zadrževanje večjega števila ljudi. Na avtomobilskih cestah so promet s pomočjo signalizacije preusmerili na počivališča in nadzorne točke in tam opravljali nadzor. Kjer je bilo v 2 dneh ugotovljenih okoli 15 kršitev. Natančnejši podatki bodo znani v prihodnjih dneh. Policisti so do sedaj zaznali nekaj kršitev odloka vlade, predvsem v obliki zbiranja ljudi na javnih mestih, predvsem parkih in igralih, neupravičenega gibanja izven občine stalnega ali začasnega prebivališča. Policisti so v sodelovanju z zdravstvenim inšpektoratom in predstavnikom občine obiskali tudi romska naselja in prebivalcem pojasnjevali ukrepe, priporočila in omejitve, ki se nanašajo na zajezitev širjenja okužbe. Poudarjam, da so vse naše aktivnosti, ki jih izvajamo, v prvi vrsti usmerjene v zajezitev in obvladovanje epidemije. Zato policisti in policistke, ki v teh dneh še posebej skrbno opravljamo svoje delo, da bi zagotovili varnost in zdravje vsem prebivalcem, pozivamo: ostanite doma in ostanite zdravi. A če vseeno morate na pot, kako dokazati namen potovanja? Četudi v odloku posebno potrdilo ni predpisano, policija svetuje, da imate ob sebi karkoli, kar dokazuje vaše trditve o nujnosti poti v drugo občino, kot so denimo kartica, recept, plačilna lista. Policija o ugotovljenih kršitvah obvešča inšpektorat, ki vodi prekrškovne postopke z izrekom glob. Ta za posameznike znaša od 42 do 417 evrov.